Pozdravljeni, ljubitelji pravljic. Povedala vam bom rezijansko ljudsko pravljico 12 ujcev. Nekoč je živela ženska. Mož je že umrl in je imela 12 otrok. Eni so bili malo manjši, eni malo večji, skratka vseh sort jih je bilo. Ženska pa ni imela nikogar, da bi ji pomagal, in je bila v hudi stiski. Otroci pa so ves dan tarnali. Mamica, mamica, kupi nam kaj, mamica. Ona pa jim je rekla: otroci, tiho bodite, jaz sem se spomnila, da imam 12 ujcev, 12 stricev. In jaz zdaj grem do njih, pa jih poprosim, če mi bojo kaj dali. Starejši popazite na mlajše, jaz zdaj grem, 2 dni me ne bo. In je mislila, komu naj gre najprej. Takrat je bila zima, mraz je bil, plundra, ona ubožica pa obuta v opanke. In je šla in je najprej prišla do januarja. Sedel je na klopi, tako kot jaz danes sedim na stolu, imel je dolgo brado, lase bele kot mleko, kot sneg. Ja, lep mož je bil, rdeč obraz. In ženska ga je pozdravila: dober dan, ujec. Dober dan, nečakinja, kaj te je prineslo? Joj, kaj me je prineslo? Doma imam nage otroke, bose otroke, lačne otroke. Eden nima škorenjca, eden ima samo eno opanko, eden samo en čevelj, eden je bos. Lepo te prosim, daj mi kaj za moje otroke. Joj, kaj naj ti dam, draga moja, ob tem mesecu? Jaz imam samo sneg, samo mraz, drugega ti ne morem dati kot sneg. Joj, si je mislila, pa kako naj pridem zdaj domov, ko sem pa otrokom obljubila, da jim bom kaj prinesla. Ampak veš kaj, je rekel januar, saj imam še veliko bratov. Pojdi še do ostalih, pa jih prosim, morda ti bojo oni kaj dali. In tako je ženska odšla naprej. Je šla, pa je prišla do februarja. Ta je bil najmanjši mesec, ampak tudi najbolj prefrigan. Tak, ki je imel ljudi za norca, ta februar. In je tudi njega pozdravila kot ujca. Kaj te je prineslo, nečakinja? Jo je vprašal. Joj, kaj me je prineslo? Doma imam vse lačno, vse boso. Eden je strgan na rokavu, drugi ima strgan hrbet, tretji kaže nago ritko. Daj, četrti se nima v kaj zaviti, lepo te prosim, daj mi kaj, da jih preživim. Joj, ničesar ti nimam dati, razen dežja. Dežja imam polno, mraza, plundre, samo to ti lahko dam. In je mislila ženska sama pri sebi: že prvi mi je hotel dati sneg, drugi mi hoče dati dež. Pa kaj, nisem že dovolj premočena? Potem pa je rekel februar, naj gre pogledat še k ostalim njegovim bratom, morda bojo oni kaj dali. In je res odšla naprej. Je hodila in hodila, pa je prišla do marca. Je tudi njega pozdravila kot strica. Pozdravljena, nečakinja, kaj te je prineslo v naše konce? Je rekel ta. Joj, kaj me je prineslo? Revščine na pretek, lakote na pretek, strgano vse, jaz prva in vsi otroci za mano. Lepo te prosim, pomagaj mi, da jih preživim. Bom pogledal, mogoče pa najdem kaj, je rekel marec. Ženska se je usedla na stol in si je mislila: joj, mar je mogoče, da mi ne bi ničesar prinesel, ko pa je rekel, naj počakam. In res, marec je kmalu prišel nazaj in je prinesel polno dišečih vijolic. Ko je prišel notri v sobo, je tako zadišala, da je ženska kar skočila pokonci. In je rekla: joj, kako bojo veseli moji otroci, če nekaj jesti bojo pa saj vijolice duhali, joj, saj rožice bojo duhali. Pa je marec rekel: počakaj še malo. In je šel in je prinesel še celo naročje rožic. Potem pa je odšla naprej, da obišče še ostale ujce. In je prišla do aprila. Je tudi njega pozdravila: dober dan, ujec.
O, dober dan, nečaknja. Kaj te je prineslo? Joj, kaj me je prineslo? Lakota me je prinesla, revščina me je prinesla. Doma imam polno otrok, 12 jih imam in mož mi je umrl. Prosim, daj mi kaj, da jih preživim. No, bom pogledal, je rekel April. Si je mislila ženska, da ji bo prinesel vsaj kaj za obleči. A je nabral tistih pogankov tam okoli in je naredil iz njih butarico. Ko je ženska to videla, je rekla: Joj, pa kaj mi to nosite, saj to ni za danes, to je za jutri. On jim je vsaj prinesel rože za duh, kaj pa naj s tem? Pa naj si domov pa spravi, je rekel April. Ne, kaj naj podkurim, saj nekaj drv pa še imam doma, naj tega nočem. In je pustila tam in je odšla naprej. Je prišla zdaj do Maja. Tudi njega je pozdravila in ga prosila, če ji da kaj za otroke, da bojo lažje živeli. Maj pa je rekel: za jesti ti ne morem dati ničesar. Ničesar nimam takega, jaz imam samo cvetje. Cvetje pa imam že zelo lepo. In je šel in je nabral lep šopek rdečih rož. Ženska je bila tako vesela, ko jih je zagledala. Je rekla: joj, to bojo otroci skakali, že celo zimo niso videli cvetja, zdaj bojo veseli. In je vzela tiste rože in je šla naprej, da pozdravi še ostale ujce. Zdaj je prišla do junija. Je rekla: pozdravljen ujec, daj mi kaj za moje otroke. Koliko pa imaš otrok? Je zanimalo tega ujca. 12 jih imam. O, 12, koliko pa so stari? Vprašal junij. Najstarejši je 15, ostali pa vsi za njim. No, pa grem pogledat, če kaj najdem. In je junij prinesel veliko stvari. Je prinesel borovnice, je prinesel jagode, maline. Veliko stvari je prinesel. Ženska je bila zdaj tako vesela. In je šla, da pozdravi še ostale ujce. Kateri pride že zdaj naslednji? Zdi se mi, da Julij. Ja, do Julija je odšla in je tudi njega pozdravila. Zdaj je bila že fino obložena, je imela rožic, je imela jagodičevja in je tudi njega prosila, če bi ji lahko kaj dal. Je rekel: draga moja Niča, samo malo počakaj, takoj grem iskat. In je šel in je prinesel jabolk in hrušk. Še vreče je prinesel Julij, tako da je vse zložila noter in si zadegala na ramo in nesla naprej. Je rekla: pa obiščem še ostale. Šla je k Avgustu in zdi se mi, da ji je dal grozdja. Ja, sladkega grozdja, da ga je komaj nesla. Se mu je zahvalila, pa je odšla naprej do septembra. Je tudi njega pozdravila kot ujca in tudi ta je prinesel veliko stvari, hrušk, pa sliv, pa buč. Joj, toliko stvari je dal, da je komaj hodila. Ampak je rekla, da mora obiskati še ostale. In je šla, pa je prišla do oktobra. In tudi tam so ji dali veliko fižola, pa koruze. Skratka, toliko so ji dali, da sploh ni mogla nesti. In je rekla: joj, bom kar tukaj pustila, pa se vrnem naslednji dan. Bom naslednji dan odnesla. Se je spomnila, da ima še 2 ujca in da bi bilo dobro obiskati tudi njiju. Je šla do novembra. Ga je pozdravila in prosila, če ji da kaj za otroke. Ta obošček je rekel: pa kaj naj ti dam, draga moja Niča? Jaz imam samo to, kar leti z drevja, samo listje ti lahko dam, drugega ni. Joj, potem pa obiščem še zadnjega, si je rekla. In je obiskala še december. Je rekel: joj, pa jaz imam samo sneg, samo mraz. To ne bo dobro za tvoje otroke. Ampak veš kaj, kmalu pridejo božiči in takrat te obiščem, da ti prinesem vsaj kakšne bombone za tvoje otroke. Zdaj se je ženska zahvalila in je odšla domov. Ko je prišla domov, joj, kako so bili otroci veseli. So kar skakali okoli nje. Zdaj so imeli vsega otroci. In ženska je rekla: zdaj pa bodite veseli. Ampak oblačili pa le ni dal nihče. Ja, takšni so ti meseci. Ta ali oni je lahko kaj dal, kakšen drug pa ničesar.